V Siriji so se volilni upravičenci na ozemljih pod nadzorom vlade že četrtič od pričetka državljanske vojne leta 2011 podali na volišča. Izbirali so 250 članov parlamenta, ki jih bodo zastopali naslednja 4 leta. Letošnje volitve so ključen in pomemben dogodek pri nas, kljub težkim gospodarskim razmeram. Upam, da bomo vsi pokazali zavedanje in pogum pri izbiri njihovih poslancev v parlamentu. In če so volitve večinoma potekale mirne, pa so nekateri mediji poročali o protestih proti volilnemu procesu v južni pokrajini Suvajda, sicer središču sirske verske manjšine Druzov. V omenjeni pokrajini se z ljudskim nezadovoljstvom sicer srečujejo že skoraj leto dni, še posebej, odkar je uradni Damask ukinil subvencije za gorivo. Volitve so moja pravica in dolžnost, da izberem osebo, ki me bo zastopala v parlamentu v teh težkih časih. Našim kandidatom zaupam in upam na preporod Sirije, ki bo postala še boljša, kot je nekoč bila. Presenečen tudi tokrat ni bilo, saj je provladna stranka Baath na oblasti že vse od leta 1963 osvojila 167 sedežev, 67 sedežev so dobili neodvisni kandidati, ostanek pa se je razdelil med podpornike oblasti. Resne alternative zaradi avtoritarnih oblasti niti ni moglo biti, nekaj upanja zbujajo le neodvisni kandidati. Zaradi državljanske vojne ima varnostno vprašanje še poseben pomen kot ključni dejavnik, pa se je uveljavila Turčija, ki se predvsem boji upora v kurdskih pokrajinah. Ustrajali smo, da je sestanek pomemben, ne glede na raven. Sestanek je nasplošno pomemben, pa naj se srečava s predsednikom Erdoganom ali ne. Stiki niso bili prekinjeni, ampak se nadaljujejo. Mediatorji urejajo sestanek na varnostni ravni in pokazali smo našo kooperativnost. Po drugi strani pa Sirija poleg iranske in ruske potrebuje tudi pomoč Turčije v boju zoper upornike. Na letošnjih parlamentarnih volitvah se je po informacijah sirskega vrhovnega pravosodnega volilnega odbora za 250 mest potekovalo več kot 1500 kandidatov, upravičenci pa so glas lahko oddali na okoli 8150 voliščih. Sicer večina mednarodne skupnosti nima večjih iluzij, kar se volitev tiče, saj sta 2/3 sedežev v parlamentu rezervirani za stranko Baath in njene zaveznike.